pridobila sem ERC Starting Grant, namenjen raziskovalcem 2 do 7 let po končanem doktoratu, in ta grant je namenjen za lažji začetek samostojne raziskovalne karijere. Namen mojih raziskav je povečati učinkovitost, varnost in trajnost terapij za zdravljenje bolezni, ki jih povzročajo prirojene napake v genetskem zapisu. Trenutne napredne terapije so osnovane na dostavi zdravih kopij okvarjenih genov v celice, vendar se ti s časoma izgubijo ali pa se naključno vstavijo v genetski material, kar lahko povzroči dodatne zdravstvene zaplete. Trajno in varno rešitev predstavljajo molekularna orodja, ki lahko ciljajo natančno določena, skrbno izbrana varna mesta v genetskem zapisu. Obstoječe tehnologije omogočajo spreminjanje le kratkih kosov genskega zapisa, medtem ko so nekateri okvarjeni geni lahko zelo veliki. Moj projekt se bo osredotočal na inženiring encimov, mestno specifičnih rekombinaz, ki v naravi premeščajo dolga zaporedja z uporabo visoko zmogljivih eksperimentalnih metod.